Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovani novinari, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci v stranki Desus. Danes bomo vam sporočili poleg aktualnih zadev, v katerih pričakujete določena vprašanja in pojasnila, predvsem stališče stranke Desus o okoli sprememb medijske zakonodaje. Na nekatere vaše vprašanja bo odgovarjala predsednica stranke, dr. Aleksandra Pivec. Naj uvodoma povem, da se malo prej sestalo vodstvo stranke, ne v polni sestavi, vendar je sprejelo stališče, da bo še ta teden zahtevalo pogovor in sestanek, razgovor s poslansko skupino o prihodnosti stranke. Ni mogoče, to je pa seveda moje osebno mnenje, pristajati na takšne trditve, kot ste jih danes nekateri že slišali, strani poslanske skupine, ki je najprej odgovorna ne samo svojim volivcem, ampak tudi vodstvu stranke. Zato bi morda, če kakšno vprašanje v zvezi s tem, pojasnila svoje stališče predsednica stranke, če ne, pa gremo naprej na vprašanje, oziroma na dnevni red, ki ste ga dobili pred časom, o medijski zakonodaji. Je kakšno vprašanje v zvezi z današnjo situacijo? Ali torej, gospa Pivec, boste sledila pozivu svojih petih poslancev in vstopila kot šefica Desusa? Jaz menim, da za takšno odločitev seveda je preuranjeno danes govoriti, kot že povedano, sem bila z njo seznanjena šele pred nekaj trenutki. Kot smo povedali oziroma je povedal gospod Ujčič, bomo še v tem tednu sklicali sestanek vodstva stranke skupaj z poslansko skupino, predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da tukaj ne gre za vprašanje mojega odstopa, ampak gre za vprašanje prihodnosti stranke. In vsekakor je treba to imeti v prvem pogledu v mislih in je potrebno seveda govoriti o tem, kaj je dobro za stranko, kaj je dobro za njeno prihodnost in potem seveda razmišljati in sprejemati nadaljnje odločitve. Stranka po eni strani vi kot predsednica nekako za svojo, če se lahko malce grobo izrazim, glasovalno mašino nekako delujete popolnoma neusklajeno. Poglejte, stranka je veliko več kot samo vodstvo in pa poslanska skupina. Naše članstvo je seveda veliko širše in jaz verjamem, da prihodnost stranke je tista, ki mora biti v prvem pogledu in seveda v prvem planu razmišljanja prav vseh. Torej, tako v poslanski skupini kot v vodstvu stranke in o tem seveda želimo govoriti in vkolikor bo odločitev takšna, da smatramo, da je to za prihodnost naše stranke dobro, se bomo seveda o tem naprej pogovarjali in odločali, predvsem pa seveda potem pogovarjali o sklicu kongresa, ki je tisti legitimni inštitut, seveda, ki potem izbira novo vodstvo stranke. Zakaj danes v poslanski skupini niste predložili računov in dokumentov, kljub temu, da ste to obljubili? Jaz sem danes na poslansko skupino prišla z vsemi dokumenti, torej za celotno dokumentacijo, ki sem jo predočila tudi organom, ki jo pregledujejo, torej KPK-ju. Prinesla sem popolnoma vse račune, kronologijo dogajanja, popolnoma vsa pojasnila, ampak moj občutek je bil, da poslanska skupina danes enostavno teh argumentov ni bila pripravljena sprejeti. Tudi po zaključku sestanka so mi vso to dokumentacijo, ki sem jim dala v pisni obliki, vrnili, kar pač smatram, da jih očitno ti dokazi niti niso toliko zanimali. Povedala sem jim tudi, da pričakujem, da sem v bistvu zadovoljna, da bojo to pregledali ti pristojni organi in da kolikor bo seveda njihovo stališče, da sem naredila kakor sem koli prekršek, bi itak brez dvoma sama vzela vse posledice nase. Sem pa prepričana, da v teh zgodbah, ki so se v zadnjih dneh pojavljale v medijih, sama kot ministrica in predsednica stranke nisem naredila nobenega nezakonitega dejanja.
do meseca še ohranjate zaupanje predsednika vlade, gospoda Janeza? S predsednikom sva govorila zgolj na kratko v telefonskem pogovoru, seznanila sem ga seveda z odločitvijo poslanske skupine in prihodnjih dneh se bova sestala in o tem pogovorila. Kar se pa tiče dosedanjih zgodb, ki so se pojavljale v medijih, pa seveda imam podporo predsednika. Če to me zanima, zdaj, prvotna vaša verzija je bila, da glede hotela Marina, da sta potem v tisti sobi spala varnostnika, zdaj pa na policiji pravijo, da sta si službeno kartico sobo plačala sama. Kdo je bil zdaj v to pojasnilo sobi? Ni bilo nikoli dano z moje strani. Druga soba je bila res rezervirana za varnostno službo, ampak zaradi nesporazuma v komunikaciji, ker varnostniki tega niso vedeli, so rezervirali prenočišče na druge lokacije, ga tudi plačali in druga soba je zaradi tega ostala prazna. Gospod Kivec, je bila druga soba res prazna ali je morda še kdo drugih vaših družinskih? Ne, druga soba je bila prazna. Doktor, od tebe Slovenija, mene pa zanima, kaj bo, če ste rekli, da se hočete najprej pogovoriti s poslansko skupino, če bodo oni pri tem stališču ustrajali, kako naprej, ne na zadnje vas pred koncem meseca čaka svet stranke, kjer bo glasovanje o nedolžnosti. Torej, jaz ne računam, da bi na tem sestanku mi skušali doseči spremembo stališča poslanske skupine. Poslanska skupina je dovolj odgovorna in resna, da je seveda za tem stališčem stoji. Želimo si, kot sem rekla, predvsem pogovora o tem, kako v stranki naprej, kakšna je najboljša možna prihodnost za stranko, tudi seveda pojasnila, zakaj je do te odločitve prišlo in predvsem seveda gledati naprej na prihodnost in sprejemati takšne odločitve, ki bodo v dobro stranke in ne zgolj v dobro posamezniku ali pa mene osebno na čelu te stranke. Ali boste, če ne boste več predsednica stranke, ostali kmetijska ministrica? O tem nisem razmišljala, kot rečeno je ta odločitev njihova toliko nova, da mislim, da mi pripada vse nekaj časa, da v celotni zadevi razmislim. Živa Bonča, televizija Slovenija. V intervjuju za večer ste dejali, da se s poslansko skupino dobro razumete. Ustrajate pri tem stališču? Ja, jaz sem tudi danes povedala, da zamem seveda kot svojo krivdo to, da se v času COVID situacije nismo redno srečevali za poslansko skupino, kar je tudi bil takrat učitek poslanske skupine, ampak takoj po, se pravi, zaključene epidemiji smo spostavili redna srečanja, takrat je bil njihov predlog, da se sestajamo na 14 dni. Jaz sem želela celo sestanke vsak torek, se pravi v tednu, ko ima redni sestanek poslanska skupina, tudi popolnoma vseh sestankov sem se odložila in vse predloge strokovnih rešitev, ki smo jih obravnavali na vladi, smo na teh torkovih sestankih obravnavali tudi na poslanski skupini in se skupaj odločali tako o amandmajih, predlogih zakona in pa tudi o naših stališčih glede posameznih vsebinskih vprašanj. Kako pa vidite prihodnost stranke, če vas poslanci ne podpirajo? Poglejte, jaz sem svoj mandat dobila popolnoma legitimno na kongresu januarja. Jaz sem tudi v nadaljevanju tako pri pogovorih za vstop v koalicijo in tudi glede pomembnejših odločitev v koaliciji vedno sledila odločitvam organov stranke, zato tudi ne pristajam na nobene očitke, da je bila želja po vstopu v koalicijo moja ali da sem kakorkoli želela, da Desus ostaja v tej koaliciji. Ves čas smo dajali prednost in to zagovarjam tudi še sedaj vsebinskim vprašanjem, ki so pomembna za Desusovo volilno bazo, za starejše ljudi v Sloveniji, ne nazadnje za vse državljane Slovenije in mene je pri tem delu vodilo seveda legitimno odločanje organov stranke. Tako izvršilni odbor kot svet stranke sta ves čas te odločitve sprejemala, za mene so seveda te odločitve zavezujoče, jaz sem jih sledila, vekolikor bi bile odločitve drugačne, tudi o morebitnem izstopu iz koalicije bi seveda sledila tudi tem odločitvam. Zato še enkrat podarjam sodelovanje v tej koaliciji. Ni moja osebna odločitev in ni nekaj, kar predsednica želi. To so sprejeli organi stranke. Jaz te odločitve spoštujem in tudi z vso odgovornostjo seveda te odločitve naspram vladne koalicije oziroma v vladni koaliciji tudi izvajam. Ministrica, lahko še zdaj eno časovnico pravite, da ste danes vse predložili torej poslancev, še glede vašega obiska na Krasu. Torej, zdaj, ko pač tisti podatki, ki smo mi pridobili, so vi na Kras ta račun dobila 30.6. V hotelu so ga izstavili takoj po vašem odhodu.
vam so ga potem prefakturirali 21.7. in ali drži, da ste ga vi potem plačali 24.7. Res je, Vina Kras ima sklopu svoje, se pravi, svojega podjetja, tudi turistično agencijo Vina Kras Tours. Ko sem se jaz pogovarjala za svoj obisk na Krasu, sem zaprosila, da celoten, se pravi, celotno pripravo tega obiska, tudi v zasebnem delu, za nas pripravi turistična agencija in tako je tudi jasno povedala, da vse stroške, ki bojo povzročeni prvi dan, ko ni moj uradni obisk, agencija potem seveda zaračuna meni. To, da je agencija Vina Kras Tours kasneje dala stoličnim zamikom ta račun, je pojasnil gospod Colja, menda zaradi njihovih dopustov oziroma odsotnosti računovodske službe. Jaz sem skratka takoj, ko sem tisti račun prejela in res je, da je bil izstavljen 21. 24. potem ta račun poravnala skladno z dogovorom in vsemi stroški, ki so bili na ta dan povzročeni. Torej dan po govoru, ko ste že dejali, da je zadela plačena. Ampak račun je bil izdan 21.7. in jaz sem ga za 3-dnevnim zamikom plačala, v vsakem primeru bi ga plačala, glede na to, da je bil izdan na moje ime. 23. pa torej še ni bil plačen. 24.7. sem jaz račun poravnala. Kako pa komentirate izjavo poslanca gospoda Polnarja, ki je dejal, da ministrici enostavno, preko njegovo sicer stališče, preko ministrici enostavno ni jasno, da mora svoje račune plačevati sama? Jaz naravno kar povedala, da sem svoje račune plačala sama, za kar imam tudi vsa dokazila, kot že povedano, sem jih predala pristojnim inštitucijam in naj pristojne inštitucije presodijo, ali sem kakršenkoli škodo na račun podjetja ali davkoplačevalskega denarja storila in zato ne morem pristati na očitke, da nisem sama poravnala svojih računov. Popolnoma normalno se mi pa zdi, da se pravi ob primeru obiskov različnih ministrov ali pa funkcionarjev, vekolikor gre za povabilo podjetij, kmetij, deležnik, ostatka iz sektorja, seveda kakšna stvar tudi v imenu gostitelja poravna. Jaz mislim, da nisem edina v tej državi, ki je dobila plačano kakšno kosilo strani gostiteljev, v primeru Vina Kras seveda tisto pogostitev na večernem delu otvoritve in tukaj je res, da če želimo to področje urediti, seveda je treba postaviti jasna pravila in mogoče celo predlagati, da se za obdobje zadnjih 5 let pogleda po vseh ministrstve, po obiski vseh ministrov, ali je kadarkoli kdo od ministrov bil pogoščen oziroma počaščen strani gostiteljev in ali so potem ti stroški bili vodeni oziroma plačani strani ministrstva, ministra ali pa gostitelja. Samo še to, če vas prvi razumem, vaša teza je torej, da vas svet ne more in ne sme razrešiti, da je to edino pristojnost kongresa. Ne, jaz nisem rekla, da ne more razrešiti, svet lahko da seveda ne zaupnico, ampak edino kongres je tisti inštitut, kjer seveda lahko izvoli potem novo predsedstvo stranke. Je to? Lahko preidem na medijsko zakonodajo? Torej, tema današnje novinarske konference je seveda bila predstavitev stališč stranke Desus glede predloga medijske zakonodaje. Mi smo že v začetku, ko je bila medijska zakonodaja oziroma osnutek prvič objavljen, seveda takoj zahtevali oziroma prosili za rok podaljšanja, ki je bil tudi do meseca septembra podaljšan. In seveda takoj smo tudi oblikovali začasno delovno telo, ki ga je vodil gospod Janez Ujčič in ki je pregledalo detaljno, torej svežem predlagane zakonodaje in do njega tudi sprejelo določena stališča. Zato dovolite, da vam ta stališča tudi predstavim. Kasneje jih bo pa tudi gospod Ujčič, ki je vodil to delovno telo, seveda, vkolikor boste želeli še kakšne natančnejše zadeve, lahko pojasnil. Torej, v stranki Desus smo mnenja, da predlaganega svežnja zakonov medijske zakonodaje ne bomo podprli. Še posebej, če v javni razpravi predlagatelj ne bo strokovnimi analizami argumentiral svojih predlogov sprememb. V stranki smo prepričani, da mora imeti vsaka zdrava in demokratična družba neodvisno novinarstvo. Neodvisno novinarstvo v tem, da so mediji pluralni, politično uravnoteženi, nepristranski in kot taki seveda pridobivajo zaupanje državljanov ter jim posredujejo resnične in preverjene informacije.
Nujen je obstoj kvalitetnega javnega servisa v okviru RTV Slovenija in Slovenske tiskovne agencije. Predlagane spremembe medijske zakonodaje je natančno, kot že povedano, zato preučila skupina stranke Desos. Predlagane spremembe medijske zakonodaje so po presoji strokovne delovne skupine škodljive za javni servis RTV Slovenija, saj posegajo finančno in programsko neodvisnost zavoda. Posebej izpostavljeni so predvsem tisti členi novele zakona o medijih, ki RTV Slovenija nalagajo, da z izvršljivo odločbo ministra nakazuje sredstva drugim medijem. Prešljiv je tudi 39. člen zakona o medijih, ki poenostavljeno govori o povišanju tako imenovane RTV naročnine za potrebe vzpostavitve novega sklada. V Desusu ne bomo pristali na nobeno povišanje naročnin, še posebej pa ne na povišanje naročnin, ki bi se dotaknilo upokojencev. Prav tako ne bomo podprli sprememb pravic gledalcev, ki bi pomenili njihovo osiromašenje v osnovnih paketih kabelskih operaterjev za najbolj gledane komercialne programe. Predlaganih spremembah se na nek način ukinja tudi radijska mreža Radio 1 kot skupek 18 lokalnih radijskih programov in se obvaja nova mreža programov s statusom posebnega pomena. S tem se tudi oži prostor za delovanje bogate produkcije regionalnih programov znotraj RTV Slovenija v Kopru in v Mariboru. Se zaradi svojih vsestranskih vsebin ne bodo zmogli dolgo konkurirati komercialnim postajam. Hkrati se ne sme dovoliti, da se poslabša možnost manjšin in ranljivih skupin v družbi, da pridajo do kvalitetnih informacij. Omejevanje kvalitetnega javnega medijskega servisa je za stranko Desus popolnoma nesprejemljivo. Prav tako je skrajno problematično uvajanje novega načina presoje medijske koncentracije, ki na široko odpira vrata bodočim, morebitnim slamnatim lastnikom iz tujine. Takemu predlogu pa prav tako nasprotuje tudi Agencija za varstvo konkurence. Zato se bomo stranke Desus vseh nadaljnih postopkih s predlogi in pripombami, ki so nastali v delovni skupini stranke Desus, odločno oprli nekakovostni reformi medijske zakonodaje ter zagovarjali transparentno, strokovno in kakovostno reformo, ki bo tako upokojencem kot vsem ostalim v Sloveniji razvijala in ohranjala kvaliteten javni medijski servis in kakovostno novinarstvo. Desusu pričakujemo, da bodo spremembe zakonodaje bolj premišljene in domišljene, takšne, ki bodo zagotovile finančno neodvisnost, predvsem javnih servisov RTV in Slovenske tiskovne agencije. Trenutnega stanja v slovenski medijski krajini pa seveda ne smemo in ne moremo tudi idealizirati. Dosedanji zakon o medijih je bil sprejet pred 14 leti in je v nekaterih delih zastarel. Stari načini dela, preobsežno zaposlovanje in vse bolj notranje programsko-politična delitev v medijih med naše in vaše ali leve in desne je danes medije pripeljala v položaj, ko se javnost vedno bolj izogiba sredinskemu neutralnemu mnenju in želi slišati odmeve na levi ali na desni strani. Temu se tudi mediji v poplavi novih oblik informiranja in sporočanja ne znajo dovolj dobro upirati. Ta nevarnost je toliko večja za javni servis, kjer morajo uredniki in novinarji vsak dan in vsako uro bdeti nad pluralnostjo, resnicoljubnostjo in objektivnostjo. Zelo odločno bi se morali upreti zoper ulično hujskaštvo, spodbujanje sovražnega govora in neupravičene diskreditacije. Tako bi dodatno ukrepili zaupanje naših državljanov v neodvisnost medijev. A hkrati se stranke Desus zavedamo, da tudi mediji potrebujejo jasne, sodobne zakonske okvire in transparenten ter tudi učinkovit nadzor. In še nekaj glede lokalnih oziroma regionalnih medijev je stališče Desusa takšno, da mora vlada takoj pomagati medijem, še posebej lokalnim in regionalnim, ki jim je letos zadržala financiranje. Sicer bomo priča propadu večjih medijev in centralizaciji medijske krajine. Proračunska sredstva za sofinanciranje medijev mora ostati nespremenjena, medijem pa se mora zagotoviti že obljubljena in tudi s pogodbo opredeljena sredstva in to takoj. Nesprejemljivo je prav tako, da se država ne drži že podpisanih pogodb v zvezi s tem financiranjem. Toliko iz moje strani, za kakšna natančnejša poročila glede preučitve zakonodaje, pa prosim gospoda Ujčiča. Hvala. Predsednica,
glede na to, da sem nekaj desetletij delal v novinarstvu, vse nekaj malega izkušenj imam, verjetno ne tako bogatih kot vi v zadnjem času, ampak vi dobro veste, da resnica nima samo enega obraza. Medijski linč, če lahko uporabim to besedo, vsaj osebno mislim, da je tako, na predsednico v zadnjem obdobju in tudi v stranko Desus, je pač takšen, da bi vsi danes pričakovali, da bomo spremembe medijskega zakona podprli. Vendar je v nas toliko zrelosti in tudi sposobnosti, da ne rečem poguma, da se zavedamo, da brez neodvisnega novinarstva seveda ni možno imeti tudi neke zdrave in poštene družbe. Vprašanje pa je, in seveda to je najbolj delikatno vprašanje, na katerega seveda nimamo vsi takojšnjega odgovora, ali menite, kolegi novinarji, da je zlasti pri financiranju medijev, ki so nacionalnega pomena, ki pomenijo javni RTV servis, recimo RTV Slovenija, ki ima poleg informativnih vsebin izjemno bogato produkcijo drugih vsebin, dokumentarnih, igranih, otroških, mladinskih in še kakšnih, ali je potreben tudi nad temi mediji kakšen nadzor? Pa ne mislim politični nadzor. Nadzor nad porabljenimi sredstvi. Mi dobro, ali pa vi še boljše veste, da tako programski svet kot nadzorni svet ne odigrata vedno svoje vloge. Po našem mnenju sta oba sveta preštevilna in se težko pogovarjati, zato ker je vmes predvsej politike in potem pride do takšnega in drugačnega mnenja. In ali je res po nekaterih maloštevilnih mnenjih in nekaterih ocenah iz novinarskih krogov nad mediji samo še nebo. Samo še bog. Jaz mislim, da si ne želimo, da je nad mediji bog ali pa nebo, ampak da bi bilo dobro pogledati nekatere najbolj pozitivne vzore iz drugih, še bolj razvitih medijskih držav v naši soseščini, pa pri tem ne mislim na Mađarsko, ampak konkretno recimo na Avstrijo, kjer so v podobne situacije, kjer smo mi danes zdaj, v okviru dnevno informativnih oddaj postavljali dva urednika, tako enega levega in tako enega desnega. In seveda oba sta imela enako težo odločanja. In ko je prišla neka afera, pa je rekel, levi urednik recimo, imamo to in to sliko, imamo ta posnetek, kjer je stvar zelo delikatna, nimamo pa odgovora druge strani. Je rekel, dokler ne bo odgovora druge strani, morate govoriti o pogojnikih. Skratka, ne postavljati neke trditve, neke ocene, neka namigovanja kot gotovo dejstvo. In to bi si želel srčno, da bi zlasti RTV Slovenija, v manjši meri tudi STA, ki ni tako izpostavljen medij kot RTV, nadaljevala z svojim poslanstvom, z še večjo, bogato produkcijo poleg informativnih vsebin, vendar, da je v okviru RTV-ja vodstvo odgovorno za racionalizacijo sredstev, zato da se da s temi sredstvi, ki jih dajemo uporabniki, bom rekel, električnih priključkov ali kakorkoli vzamete to naročnino, vsak mesec toliko in toliko denarja, na leto se zbere to nekaj čez 100 milijonov, z lahkoto financirali tiste vsebine, ki so dejansko najbolj propulzivne in ki ohranijo slovenski jezik, slovensko kulturo in ki dajo objektivne, uravnotežene in nepristranske informacije. In kolegi novinarji, če ste zelo odkriti, je prihajalo v tem času, odkar je nova vlada, tudi do takšnih ali drugačnih spodrslajev. Jaz sem prepričan, da večina medijev dela zelo odgovorno, dobro misleče, vendar se pa dogajajo nekatere napake in te napake je pač treba priznati, tako ali drugače. Enkrat se bodo mogoče tudi odkrile, skratka, prej ko jih prepoznamo, tem boljše bo za vse,
ki delate v medijih, ki so ogledalo te družbe, ki morajo biti ustrezno financirani in tudi delavci, ki delajo v teh medijih, naj bodo tudi dostojno plačani. To je v glavnem, bom rekel, neko dodatno razmišljanje. Jaz bi lahko o samiznih členih govoril, bom vedno, da to ne zanima. Omenjena je bila prej tudi samo ena točka v okviru predsedničevega uvoda. Leta 2004 se je uvedel neka pristojbina za medije z regionalnimi vsebinami, radijske in televizijske medije z statusom programa posebnega pomena. Ta status pomeni namreč zelo veliko obveznost tudi za medije, ne samo tisti denar, ki se je pricurljal iz proračunske malhe oziroma iz RTV naročnine, zato ker so ti mediji, ki so bili s statusom zadolženi za različne vsebine, od športa do kulture, do informacij, do verskih vsebin, do manjšin, so seveda morali za te denarje zelo garati. In ker sem bil sam med temi ustanovitelji tega sklada, sem seveda danes malo razočaran, ker se je na to pozablo, ker je v teh skoraj 16 in nekaj letih prišlo tudi do poplave medijev na področju radija in televizije v Sloveniji, da ne govorimo o tiskanih medijih. In seveda tu pa se mi zdi, da ni odigrana vloga nadzornikov, skratka regulatorjev, tistih, ki bdijo nad temi vsebinami. Premalo je nadzora, premalo striktni so ocene, kaj kdo dela, kaj kdo ne dela, katere vsebine se dejansko izvajajo, tako kot je napisano v teh odločbah. In zdaj se je pač dogaja to, da ker denarja ni dovolj, se je pač ta malha tanjša in se seveda stvari pač zmanjšujejo in ti mediji počasi ne bodo mogli preživeti tudi za temi dodatnimi manjšimi denarci ali pa evri, ki jih pač dobivajo za svoje nujne potrebe. Tako da naše stališče v okviru stranke Desus je pač, da tudi tem medijem, regionalnim, lokalnim, s statusom posebnega pomena, je treba pomagati na ta način, da bodo lahko preživeli. Če je kakšno vprašanje, sem z veseljem. Zapošljamo vprašanje Bojan Šuštar, Slovenska tiskovna agencija, za gospod predsednico, zato se bi prosil. Kako komentirate padec v javnomnenjski podpori, recimo te zadnje tega dela? Ja, jaz sem prepričana, da seveda ta padec povezan z temi notranjimi trenji v Desusu, katerim smo priča že vse od zaključka obdobja epidemije. Jaz mislim, da tisti prvi trend je pokazal, da Desus lahko raste tudi kot stranka. Jaz sem sama še vedno prepričana, da stranka kot takšna ima velik potencial, da se mora posvetiti pomembnim vsebinam, kar je mogoče v preteklosti zanemarjala. In mislim, da v tem obdobju smo naredili je precej dobrih stvari za upokojence, če začnemo samo z situacijo obdobja epidemije, za dodatki za tiste najbolj ranljive skupine, se pravi z najnižjimi prejemniki, potem tudi z bonom, ki ga lahko koristijo tudi upokojenci. Takoj po zaključku epidemije smo pa odprli tista za nas najpomembnejša vprašanja, ki so tudi v koalicijski pogodbi. To je ustanovitev urada za demografska vprašanja kot ministrstvo v Mariboru, to je takojšen pristop k usklajevanju vsebin glede zakona o demografskem skladu. To je ne nazadnje zelo pomembna tema zakona o dolgotrajni oskrbi in nekaj manjših stvari, recimo amandma, ki je pripravljen in se ga bo, oziroma se ga je vložilo pred časom dopustov in se ga bo obravnavalo takoj na prvih jesenskih sejah. Amandma za izredno usklajevanje pokojnin v višini 2% brez upoštevanja gospodarske rasti, ki vemo, da bo zgolj za
desetinko odstotka, se pravi, zgrešila tisto, kar je napisano v koalicijski pogodbi. Prav tako smo v koaliciji tudi že povedali, da bomo vložili zakon za skrajšanje obdobja za dvig odmernega odstotka in nekako smo dogovorjeni, da bo to podprto strani koalicijskih partnerjev in sicer, kot je napisano v koalicijski pogodbi, predlagamo iz 6 na 4 leta. Jaz mislim, da tudi ta ustanovitev urada v Mariboru je dolgoletna želja ne samo stranke Desus, ampak tudi vseh, ki jim je mar za to skupino. Jaz mislim, da Slovenija v preteklosti se je premalo ukvarjala z načrtovanjem demografske politike, seveda v okviru pristojnosti posameznih ministrstev. Tokrat pa dobivamo ministrstvo, ki se bo predvsem posvetilo temu, obravnavalo seveda prednostno starejše in pa njihov položaj v družbi, hkrati pa se pomembno ukvarjalo tudi z, se pravi, strategijo, kako v Sloveniji popraviti celotno demografsko sliko in v tem pogledu seveda obravnavati posamezne skupine znotraj celotne demografske strukture. Usklajeno je tudi besedilo glede sprejema odloka. Jaz moram povedati, da v tem trenutku čakamo, da začnejo seveda spet sedeče seje vlade in takoj, ko bo prva sedeča seja, bomo ta odlok tudi dalje v sprejem. Je pa res, da je potrebno pred tem seveda uskladiti tudi ime novega ministra, ki mora potem v 10 dneh po sprejemu odloka predočiti tudi sistemizacijo in pa seveda začeti voditi postopke za začetek dela tega ministrstva. Mogoče samo še en datum. Poslanci so že takrat, ko so vas pozvali na sestanek, zahtevali sklic sveta stranke do, mislim, da so rekli 25. avgusta. Boste ta datum upoštevali in pričakujete svet? Sveta stranke ne sklicujem jaz, ampak ga sklicuje predsednik sveta stranke. Glede na to, da predsednika ni, jaz težko govorim, kdaj bo sklical svet stranke. Seveda pa pričakujem, da bo svet stranke sklican na datum, ki bo vse približno usklajen z vodstvom stranke in ki bo seveda zagotovil dovoljšno prisotnost, glede na to, da so še vedno ljudje odsotni in so na dopustih. Kajti smatram, da tako po pomembnih temah in pa odločitva seveda mora biti tudi prisotnost na svetu stranke čim večja. Da bi se lažje pa bolje razumeli, vodstvo Desusa je danes prejelo sklep, o tem sem že govoril na začetku, da bo pred sejo sveta stranke zahtevalo sestanek s poslansko skupino. Namreč mi nimamo dovolj relevantnih, pomembnih, resnicoljubnih informacij, kaj se je danes dogajalo v poslanski skupini. Nedvomno pa si bo stranka Desus neprestano prizadevala z vsemi demokratičnimi sredstvi, da se hujskaštvo in sovražni govor ne prenaša iz ulic v medije, da morajo biti mediji neodvisni, nepristranski in objektivni in da je to ena naših ključnih nalog, poleg vsega ostalega, kar je v smislu ciljnih nalog povedala predsednica stranke. Če ni kakšnih drugih posebnih vprašanj, bi se vam rad zahvalil za vašo udeležbo v tej vroči sobi. Upam, da smo odgovorili na nekaj vaših najbolj zanimivih ali aktualnih vprašanj. Če pa še ima kdo kakšno vprašanje, zadnja pa, prosim. Če ne, hvala lepa. Glede na to, da ste bili toliko časa nedosegljivi za medije, bi se na tej točki začeli drugače, bi se prej odzvali, če gledate z današnjega. Jaz sem bila prvi teden, ko je bila, se pravi, afera producirana v medije za družino v tujini na dopustu. Zelo težko se je odzivati v telefonskih klicih, ko nimaš pred seboj nobenih dokazil, ko nimaš pred seboj nobenih dejstev in tudi ne moreš jih predočiti in pokazati. Glede na to, da smo bili doma prisotni samo dan ali dva in potem znova odpotovali še dlje v tujino z letalom, seveda ni bilo možno oziroma javljanje po telefonu, enostavno nisem želela na ta način pojasnjevati, zato sem tudi nemudoma. Včeraj smo se vrnili iz potovanja, sklicala tiskovno konferenco, tudi prosila za sestanek s poslansko skupino, da se predstavi na ponedeljkov datum, ko sem resnično lahko tudi fizično zbrala vsa dokazila, pripravila kronologijo dogajanja in jo tudi pojasnila. In
Poglejte, jaz sem vsa dokazila poslala pristojnim inštitucijam. Jaz mislim, da kolikor zaupamo delu teh pristojnih inštitucij, moramo zaupati tudi temu, da bojo oni dokazila pregledali in se seveda skladno z prejetimi dokazili in mojimi odgovori ter odgovori vseh, ki so bili k temu pozvani, seznanili in sprejeli odločitve. Vekolikor začnemo z razkrivanjem posameznih dokazil v medije, potem pomeni, da za vsako takšno potovanje oziroma ne gre samo za mene osebno, da seveda potem na podoben način morajo ravnati vsi funkcionarji ali pa ministri, za kar pa sem že prej povedala, enostavno ni jasnih pravil in navodil in vekolikor govorimo o tem, da je sum korupcije že pogostitev ministra na gostovanju za kavo ali pa za narezkom, potem je tukaj treba postaviti jasna pravila za vse in potem bomo seveda tudi skladno z njimi morali vsi ravnati. Hvala.